kurwa o prstkich. Ne kuć, ži dolgo je tega, je daleč v gozdu živelo pet prijateljev. Palec je bil najdebelejši, kazalec je rad upravljal, sredinec je bil najvišji, prstanec se je rad hvalil svojo lepoto, mezinec pa je bil radoveden malček. Nekega dne so se odločili ustvariti hišico na drevesu. Moja sanjska hiša je zelo široka in seveda kar se da na tleh, da mi ne bo treba plezati po drevesu, je dejal palec. Hiško bi rad imel na takem mestu, da bi lahko opazoval in ogledoval tudi druge hišice, se je oglasil kazalec. Seveda mora biti tudi lepa, da bo všeč mojim prijateljem, če bi jo opazovali. Sredinec pa je razmišljal. Rad bi imel hiško na najvišji veji, saj bi od tam lahko videl daleč naokrog. Prstanec si je zaželel steklene hiše. Fantje, hiška mora odsevati mojo, torej našo lepoto. Zato mora biti kar se da lepa, urejena. Torej bi bilo najbolje, da je steklena. Mezincu pa je bila pomembna le ena stvar. Joj, kako rad bi imel za svojo hiško kar ptičje gnezdo. Tako bi se lahko vanjo skril. Pogajali so se ves dan in vsak od njih je vztrajal pri svojih željah. Hiška bo na najvišji veji. O, ne, ne bo. Mora biti kar se da prizemljena in zelo široka. Kaj pa, če bi bila kar gnezdo, da bi se lahko tam skrili? Ne bodi nasmešen, mezinček. Hiša mora biti lepa, urejena in negovana. Najbolje za nas bi bilo, da bi bila steklena. Hej, kaj pa, če bi bila naša lepa hiša v taki okolici, kjer bi bilo dovolj hiš za opazovanje? Ko je prišel večer in so postali utrujeni, ko je zapihal vetrček in jih je presenetil mraz, takrat so se stisnili trdno skupaj, se objeli in greli drug drugega. Nič več ni bilo pomembno, kdo je debel, kdo je majhen, kdo je pameten in kdo lep. Ugotovili so, da je največ vredno to, da imajo drug drugega in da si pomagajo. Zato so naslednji dan skupaj zgradili hišico. Ta je bila dovolj široka za palec, dovolj lepa za kazalec, dovolj visoka za sredinec, dovolj steklena za prstanec in dovolj majhna za mezinec. Vse dneve so se v njej skupaj igrali, skakali v kupe listja, se kotalili drug čez drugega po travniku, izdelovali gugalnice na vejah, plesali v krogu, se pogovarjali ob ognju, se lovili in žgečkali. Ko je prišla noč in so bili vsi zaspani, ter ko je zima potrkala na vrata, takrat so se močno objeli in iz svoje čudovite hišice skupaj opazovali zvezde. Pogovarjali so se, kako lepo se je skupaj smejati, peti in zaspati.